To je kabinska peč Vox z elektroniko, ki sama podpira primarni in sekundarni zrak. V praksi to pomeni to, da imamo prvo primarni zrak, ki prihaja od spodaj v kurišče, da polena gorijo, potem imamo na tej strani pa sekundarni zrak, ki kroži mimo stekla, da steklo ne zaseje. V klasičnem primeru moramo to zrake mi ročno zapirati, z mehansko stvarjo. Tukaj noter imamo pa senzor, ki sam spremlja temperaturo v kurišču in glede na željeno temperaturo v prostoru oziroma kurišču, še sam lahko dodatno zapre to sekundarni zrak, da zmanjšamo porabo polen in podaljšamo čas gorenja. V tem primeru je možno potem tudi to zadevo ročno regulirati, z zajemov samega zraka v prostor. Podarek na tem kaminu je tudi to, da imate na njem vulkanski kamen, ki še dlje časa lahko akumulira toploto, tako da recimo zjutraj, ko pridete v dnevno sobo, bo ta kamen lahko še topi. To je drugače vulkanski kamen, ki je lahko tudi porozen. Naraven material ga direktno režejo v kamnolomu in ga potem montirajo na samo kaminsko peč. Priključek za dimnik je lahko zgoraj ali zadaj. Kamin ima litos železna vrata, dosti robustna, ki se vam z leti ne bodo skrivila. Kamin lahko še po določenem velikem času uporabe, še vedno bom rekel, tesni.